En aplaus za predsednika organizacije VFC Zlatko Lahić. In zato so se da še malce bolj ogreli, roke, tudi jutri boste z nami, jaz gledam levo, njegovno smer, Tina in Eva. Tudi dalje prihaja Kristjan Princan. Da težo spije. 73 kg. Kristjan Princan, Italija, Vaso Makočević, Črna Gora. Točno 77. Njegov nasprotnik. 77 kg. Čorilov in Čečenec Amir Visalimov. Ukrajinca na vaši levi strani. Uroš. Nasprotnik pa redni starejši, 181 cm, torej precej nižji od Miličeviče kategorije. 91 kg. Uroš Miličević in Deniš Porčić Čorči. Jutrišnjega večera, jutrišnjega spektakla. 84 kg. 84 kilos. Jutrišnji četrti. 70 kg. Thank you.
se mi zdi, da bo psa, ne bo stopil v tehnico, je ona, kje je majk? Aprila bo v hali Tivoli največji borilni spektakel do sedaj, VFC 16, kjer se bo eden največjih zvezdnikov borilnega športa Američan Bob Sapp pomeril z Rokom Štruclom. Vrnitev šampionov 22. aprila v Ljubljani.